Danes pa je z nami evropska poslanka doktorica Romana Jordan. V Evropskem parlamentu je že dva mandata in je znana po svojem poznavanju energetske politike. Prihaja iz znanstvene sfere in je doktorica znanosti jedrske tehnike. Sodeluje v odboru za industrijo, raziskave in energetiko ter v odboru za okolje, javno zdravje in varnost hrane v Evropskem parlamentu. Prav tako je članica delegacije za odnose z Združenimi državami Amerike in parlamentarnemu odboru EU Turčija. Spoštovana evropska poslanka, Evropski parlament bo za en mesec prekinil svojim delom. Začele se bodo poletne počitnice. Konec avgusta boste delo nadaljevali. To bo zadnje, peto leto vašega že drugega mandata v Evropskem parlamentu. Kako doživljate nenehna potovanja? Kako ste se na to navadili? Ja, res je, da to delo vključuje tudi nekaj nenavadnega, če primerjam z drugimi poklici, in sicer, da nenehno potujemo vsak teden, včasih celo dvakrat na isti teden, hkrati pa je delo tudi intelektualno zahtevno, tako da moramo biti v dobri umski in fizični kondiciji, moramo poskrbeti zase, skratka, da vse to prenesemo. Vendar pa je delo izredno zanimivo, hkrati ima tudi vpliv na ogromno ljudi, na 500 milijonov državljank in državljanov. In kar se mi zdi, da je tudi potrebno povedati, je, da se vendarle premikamo v Evropi v pravo smer. Res je, da nam včasih rečejo, da morda malo prepočasi, ampak pomembno je to, mislim, da imamo vendarle določen napredek pri naših politikah. Zaradi krize smo v tem mandatu precej drugače kot v prejšnjem opravljali svoje delo. Ljudje so seveda zaradi tega bolj nezadovoljni z nami, vendar pa bi jaz ocenila, da smo v tem mandatu kar uspešno popravili nekatere napake in pomankljivosti prejšnjih mandatov. Od naših evropskih poslank in poslancev ste med tistimi, ki imajo največ izkušenj v Evropskem parlamentu. Že drugi mandat ste dejavni tudi v odboru ITRE, kjer se sprejemajo pomembne odločitve tudi za slovenske državljane. Ali lahko izpostavite kakšen primer, kjer je odbor sprejel odločitev, ki je imela neposreden vpliv na slovenskega državljana ali državljanko? Kar nekaj je teh odločitev in meni je kar hudo, da državljani tega ne izvejo. Zdaj se bom poskušala omejiti, ker sva govoriva o poletnem času, ljudje hodijo na počitnice in bom poskušala pač te odločitve naše bolj povezati s počitnicami. Eden od ukrepov, ki je odmeval, pa mislim, da je vsem prav, da ga omenim, je zagotovo uporaba mobilnih telefonov, kadar so ljudje v tujini. In sicer te telefone lahko zdaj bolj mirno uporabljajo tako za klice, kot za pošiljanje SMS-ov, kot tudi za prenos podatkov. Če se spomnite, še nekaj let nazaj so bile vse te stvari tako drage, da smo zelo, zelo razmišljali, če smo poklicali v tujino, med tem, ko si recimo e-mailov sploh nismo upali brati, tako je bilo to drago. Zdaj je občutno ceneje in vesela sem, da vidimo tudi razvoj naprej, kajti želimo si res ustvariti notranji trg na tem področju tako, da se sploh meje ne bi več poznale na cenah, ki jih ljudje plačujejo. Potem recimo zagotovo smo z evropsko zakonodajo zelo izboljšali pravice potnikov v letalskem prometu, v primeru, da ima letalo zamudo, da se prtljaga ne dostavi nepoškodovana in tako naprej. Potem imajo državljani, recimo ljudje lahko uporabijo evropsko zdravstveno kartico, ki jim omogoča enak nivo zdravstvenega varstva, ko so v neki tuji državi, kot državljanom te države. Zagotovo je ogromno Slovencev, tudi predvsem mladih, in to je pomembno, izkoristilo možnost, da so šli za nekaj mesecev na šolanje v tujino preko programa Erasmus. Zelo zanimivo, recimo Slovenija je v lanskem šolskem letu sodi med tiste države, ki so najbolj izvečale delež mladih, ki so uporabili ta mehanizem. Številka 112, evropska številka za klic v sili. Mnogi Slovenci so jo izkoristili, imajo dobre izkušnje z njo. To je recimo nekaj primerov. Hvala lepa za te konkretne primere. Poleg odbora ITRE pa aktivno delujete tudi v odboru ENVI, to je odbor za okolje, javno zdravje in varnost hrane. Katerega od vaših dosežkov do sedanjega mandata bi pa tukaj posebej izpostavili?
Zagotovo je, sta zadnji dve leti bili predvsem posvečeni pogajanjem o programih, ki se bodo začeli leta 2014, se pravi naslednje leto, in bodo trajali potem 7 let do konca leta 2020. V odboru Envi sem zastopala svojo politično skupino pri pogajanjih o programu LIFE. To je program, iz katerega se bodo črpala sredstva za projekte s področja okolja, biodiverzitete, podnebnih sprememb. In to je seveda zelo pomembno za Slovenijo, kajti Slovenija ima velik delež svojega področja pokritega z Naturo 2000 in v tem programu imajo ravno projekti na področju Nature 2000 prednost. In jaz sem zelo vesela, da nam je uspelo to doseči, kajti v programu Evropske komisije ni bilo nacionalnih alokacij, mi pa smo kot parlament s pogajanji dosegli, da se nacionalne alokacije znova uvedejo in te vsebujejo tudi merilo področja Natura 2000. Poleg tega so me številne organizacije v Sloveniji obvestile, da da te projekte izredno težko dobijo sofinancerja in sem lahko vesela sporočim, da smo kot Evropski parlament uspeli dvignati delež sofinanciranja teh projektov. Uspeli smo tudi vključiti davek na dodano vrednost, ki je zdaj upravičen strošek, prej ni bil, tudi zaradi tega bodo slovenski izvajalci lažje kandidirali za te projekte. Uspeli smo tudi del denarja nameniti za tehnično pomoč državam, ki slabše črpajo denar iz tega programa. Mednje sodi tudi Slovenija. Tako da tisti, ki pravijo, da slovenski poslanci ne moremo nič doseči, ker nas je malo, se presneto motijo. Mi lahko marsikaj dosežemo, seveda pa morajo biti naši problemi tudi evropski problemi. In podobna zgodba je recimo tudi pri pogajanjih o programu Obzorje 2020, ki se je pa dogajala v okviru odbora ITRE. Vsi ti programi, vse vaše delo tukaj v Bruslju, v Strasburgu dejansko vpliva tudi na Slovenijo. Hvala, da ste nam predstavili te konkretne primere in upam, da bodo zato naši poslušalci tudi bolj zanimanjem spremljali vaše delo in to, kar dela Evropski parlament za njih. Pa bi vas za konec vprašal še to, kako boste pa vi preživeli letošnji dopust? Predvsem moram reči, da se dopusta izredno veselim, kajti res potrebujem oddih in svoj oddih poletni dopusti predstavljam kot čas brez potovanj. Čim manj želim potovati, to je moj velik cilj. Seveda se bom malo odpeljala na morje, malo v hribe, aktivna bom, kolesarila bom, tekla bom, plavala bom, skratka, posvetila se bom svojim koničkom in pa ljudem, ki jih imam rada. Spoštovana evropska poslanka, doktorica Romana Jordan, najlepša hvala za vaš čas. Želimo vam lep dopust, da si naberete novih energij in še veliko naredite za Slovenijo. Hvala lepa, tudi jaz želim vsem lep dopust in da si naberejo dovolj energije, navžijejo dovolj sončka za mrzle in hladne dni, ki nas potem čakajo.